eksperimentalna rekonstrukcija grafičnega postopka Adriane Maraš. Adriana Maraš je ustvarila večino svojega zrelega grafičnega opusa v kombiniranih tehnikah globokega tiska: jedkanici, akvatinti, rezervažu, mehki prevleki, vernimu in šinkole. Predvsem pa je eksperimentirala v njihovih številnih različicah in kombinacijah. Grafike ni želela obravnavati kot tehniko, ki je utemeljena na visokih nakladah, temveč je vztrajala pri unikatnosti vsakega odtisa. Zato naklad ni številčila, temveč je odtise označevala s kratico EA, Approved Artist, kar pomeni avtorski odtis. Za postopek rekonstrukcije smo izbrali 2 grafiki manjšega formata, za kateri smo imeli na voljo originalni matrici. To sta barvni jedkanici Srečno iz leta 1977 in Sprejem vidika iz leta 1994. Pri prvi je bilo treba rekonstruirati tudi manjkajočo ploščo grafike z detajlom bele čipke na temnem ozadju. Umetnica je postopek začela z izrezovanjem grafičnih plošč v željene oblike, da bi dosegla čim večjo sugestivnost prikazanega predmeta in ga dobesedno ločila iz njegovega materialnega, uporabnega sveta ter premestila v nov kontekst lastne vizije. Učinke izrezane površine motiva je dosegala tudi s predrtjem plošče. Da je to dosegla, je najpogosteje uporabila močno dušikovo kislino, da je prišla do izjemno natančnih rezov pri oblikovanju želene forme plošče ter različna mehanska in električna orodja za obdelavo. Perforacije plošč upodabljajo črke, besede ali samo prazne, čiste bele forme kot nekakšne brazgotine. Tako izrezane plošče je nato pri tisku montirala v homogeno celoto, ki se je skoraj neopazno sestavila. Postopek montaže lahko primerjamo s fotografsko montažo, saj je kot hči studijskega fotografa obvladovala tudi tradicionalne fotografske postopke. V zgodnji fazi ustvarjanja je vključevala klišeje, narejene v industrijski tehniki fotojedkanice, najpogosteje z motivi portretov znanih ali neznanih oseb, ter jih spretno umeščala v svoje zapletene kompozicije in povezovala grafiko s fotografijo. Francoski izraz vernimu pomeni mehko zaščitno prevleko, ki namesto voska in smol, ki se utrdijo, vsebuje loj, ki omogoča, da prevleka vse skozi ostane mehka in občutljiva na pritisk. Če na mehko prevleko pritiskamo svinčniki čez papir ali pa vanjo odtisnemo teksturirane materiale, kot so tkanine, ta delno odstopi in odpre kislini nemoten dostop do plošče. Po jedkanju dobimo verodostojno imitacijo teksture odtisnjenega predmeta, bombažne spodnje majice, žakljevine ali vrvi v grafični plošči. Ker za postopek rekonstrukcije ni bilo mogoče najti enake teksture čipke, smo uporabili tehniko rezervaža, da bi čim bolj nazorno prenesli podobo čipke na kovinsko ploščo. Rezervaž je bil avtoričina priljubljena tehnika, saj omogoča globoko brazdanje kot rezultat močnega jedkanja, ki ga ni mogoče doseči v tehniki vernimu, zaradi občutljivosti mehke zaščite, ki zdrži v kislini samo določen čas. S
S čopiči direktno slikamo na kovinsko ploščo z mešanico tempere ali tuša, sladkorja in vode. Ko se nanos posuši, površino premažemo s tekočo asfaltno zaščito. Ko se le-ta posuši, ploščo potopimo v toplo vodo, da vodotopni material odstopi na mestih, kjer smo risali oziroma slikali. Avtorica je uporabila značilnosti te tehnike, ki so ji omogočale neposrednost spontane slikarske poteze. Jedkanje je izvedla skrbno kontrolirano s stalnim dvigovanjem usedline in odstranjevanjem mehurčkov, da ji kislina in njena agresivna narava ne bi uničila prvotnega značaja risbe. Eksperimentiranje z različnimi materiali in orodji je bilo za njen grafični postopek odločilnega pomena. Da bi se izognila preostrim kontrastom, je domiselno uporabila postopek spajkanja. Ta termični aditivni proces nanašanja kositra na že izjedkano cinkovo površino je omogočil doseganje zelo zmehčanih barvnih učinkov v globoko izjedkanih delih plošče. Za razliko od slednjega, pa se reliefni nanos kositra na ravni površini plošče kaže kot privzdignjena forma, kar je do takrat bilo nepojmljivo v konvencionalnem grafičnem postopku jedkanja. Temu je sledila mehanska obdelava plošče celo s kladivi in tudi z različnimi orodji za poliranje. Za njeno delo zelo značilne teksture razpok je denimo ustvarila z mešanico materialov gumija arabika in peljaka, ki izpostavljena določeni temperaturi krčita asfaltno zaščito, kar ustvari simulacijo razpokane stene ali površine furniranega pohištva. Poleg zelo zahtevne in dolgotrajne priprave motiva na grafični plošči je značilnost njenega izraza tudi način, kako nanaša barve s hkratnim kombiniranjem globokega in visokega tiska na isti plošči. Ta posebej zapleten postopek dela je v njenem grafičnem delu izjemen in ostaja največja uganka. Na naneseno in ustrezno pobrisano barvo ali več barv na način globokega tiska je potem nanesla barve v tehniki visoke jedkanice, najpogosteje lokalno, torej ne čez celotno ploščo. Globoko jedkanje ji je omogočilo, da se pri takšnem postopku nanesene barve ne mešajo med seboj. Prepoznavne mehke prehode je dosegla s kombinacijo različnih manjših valjčkov, mehkih japonskih čopičev in različno mehkih tamponov, pri čemer ji je lahko pomagalo znanje fotografske retuše. Njen raziskovalni duh jo je vodil, da je v slikarstvu uporabila grafične in v grafiki slikarske postopke. Čipko in podobne materiale je večkrat uporabila kot matrico, jih nabarvala in direktno odtisnila na že poslikano platno, kar razberemo iz vidne cmokaste strukture odtisnjene barve, ki je karakteristična za visoko natisnjene grafike. Naknadno je dodala tonske modulacije s čopičem, da je grafiko še bolj približala slikarskemu metjeju. Zaradi iskanja prefinjenih barvnih odnosov je nemalokrat posegla po postopku prelivanja barv, ki ga omogoči nenehno valjanje dveh ali več barvnih linearnih nanosov na trdi ravni površini, zato da se barve na samem valjarju začnejo ob stiku mešati in prelivati. Tako pripravljene potem navaljamo na grafično ploščo. Takšen način lokalnega
večplastnega in simultanega nanašanja barv, je terjal izjemno veliko časa in potrpežljivosti in je bil pogojen s popolnim prirojenim čutom za barvne odnose ter razumevanjem funkcioniranja barvne viskoznosti. Več izrezanih preoblikovanih plošč z nanešeno barvo je skrbno montirala na grafični preši kot svojevrstno sestavljanko. Njen postopek lahko primerjamo s fotografsko montažo ali kolažem. Odtisnila jih je v večini primerov z enim samim potiskom skozi stiskalnico. Tako je nastal večbarvni enkratni odtis kot svojevrstno umetničino avtorsko prepoznavno delo. Njene umetniške identitete ne moremo preprosto povezati z določeno tehniko. Brez zadržkov si je privoščila plastenje različnih grafičnih postopkov na eni sami plošči in hkratnega visokega ter globokega nanašanja barve. Grafičnemu postopku je avtorica posvetila izjemno veliko časa in pozornosti. Drzno je odstopila od tradicionalnega pojmovanja grafike in vanjo samozavestno vstopila v nove, še neodkrite postopke. Potem je ostala unikatna med predstavniki ljubljanske grafične šole.